Julij Göje. Z zmago izjemne Julij Göje je njena mama Jasna odstopila še korak dlje od konkurence. Njena neuspešnejša potomka je namreč osvojila še rejsko krono za starejše kasače in dokazala, da njeni produkti niso najboljši le v svojih generacijah, temveč tudi v absolutni konkurenci. Šampionka Julij Göje se je dokončno povzpela na tron najboljših kasaških kobil vseh časov pri nas in tako z bogatimi obrestmi povrnila Romanu Jerovšku za odlično trenersko delo ter Lojzetu Gorjancu in Janezu Jerovšku za rejsko delo. Joli, tako, joli!